sošolka Nika Geršak, na katero smo vsi učenci zelo ponosni oziroma občudujemo, kako vztrajna je. Pozdravljena, Nika. Zdravo. Si izvrstna plavalka. Povej nam, kako dolgo že treniraš? Začela sem trenirati v 1. razredu. Poleg plavanja sem trenirala tudi mnogo drugih športov, kot so atletika, tenis in plezanje, ampak plavanje sem obdržala že od začetka. Torej je bilo plavanje že na začetku tvoja prva izbira? Lahko bi tako rekli, naučila sem se plavati že pri 3 letih in od takrat sem oboževala vodo in sem ves čas bila nekje pri vodi. Super. Tvoj trening je naporen, za marsikoga prav nepredstavljiv. Poglejmo, kako poteka. Tukaj lahko opazimo, da si večino časa pod vodo.
odvisno od treninga in od zahtevnosti. Tudi če se približuje kakšno tekmovanje, se treningi razlikujejo, kot pa če je intenzivnost težja ali lažja. S seboj si prinesla tudi nekaj rekvizitov, ki jih potrebuješ na treningih. Nam jih lahko malo predstaviš? Obvezni so kapa in očala. Jaz osebno imam za trening in za tekmo druga očala, to so za tekmo, to pa za trening. To je osebno mnenje, zato ker se mi zdi, da se mi te bolj prilegajo ob težjih in hitrejših disciplinah, ki jih plavo na tekmah. Kapa je pa obvezna, ker ti drži lase nazaj in pač preprečuje, da bi ti uhajali pred oči. Plavutke uporabljamo, ko plavamo noge in vaje za izboljšavanje tehnike. Ploček daš med noge in plavaš samo roke, deska pa je ravno obratno od pločka, plavaš samo noge. Vse je pa v glavnem za izboljšavanje tehnike. Kakšna je pa razlika med navadnimi tekmovanimi očali? Razlike načeloma ni, odvisno od plavalca, kakor se odloči sam, lahko ima ista očala za tekmo in za trening. Glede na čas treningov in njihovo intenzivnost si verjetno že marsikaj tekmovala. Tekmovala sem že v veliko držav. Nazadnje smo bili v Tajpeju, ki je na drugem koncu sveta. Bila sem na Nizozemskem, Slovaškem, na Slovaški, Hrvaški, Bosni, Avstriji, Madžarski. V glavnem tekmujemo v sosednjih državah, tu pa tam pa tudi daleč. Torej, s plavanjem spoznavaš tudi druge države, jezike in prijatelje. Ja, lahko obdržiš stike po tekmovanju in mogoče se celo obiščeš čez nekaj časa. In rada vidim, kakšne treninge in kakšne bazene imajo drugod po svetu. Na hodniku opažamo, da nosiš steznik. Zakaj? Steznik nosim za izboljševanje hrbtenice, ker imam zdravstven problem z ukrivljenostjo hrbtenice. V prvem razredu so mi povedali, da imam ta problem, ampak ni bilo nič preveč stresnega. V zadnjih letih se mi je pa stanje poslabšalo in so mi priporočali, da nosim steznik ali pa da grem na operacijo, ampak za operacijo se po vsej verjetnosti ne bi odločila, ker je zelo težek poseg. Te tukaj ovira pri vsakdanjem življenju ali pa pri treningih? Med treningom ga dam dol, v vsakdanjem življenju pa me ne ovira, ker sem se itak že navadila na njega, razen pri prepogibanju in vezanju vezalk in mogoče pri nošenju težkih stvari. Veliko časa preživiš v bazenu. Kako to usklajuješ s poukom? Treningov imamo zelo veliko in zelo so intenzivni in večkrat se vrnem domov zelo utrujena in iskreno povedano se mi glih ne ljubi, da bi še delala kaj šolskega dela, ampak se moram potruditi in še narediti nalogo in se učiti. Težko včasih usklajevati, zato ker imam zjutraj treninge, včasih zamudim v šolo, ampak se z učitelji pogovorim in se zmenimo. Kolikokrat na teden pa imaš treninge plavanja? Vodni trening imam 6 do 7 tedno in 3 treninge v fitnessu. Izvedeli smo, da je bila tudi tvoja mama plavalka. Te je ona navdušila? Ona me je pri 3 letih naučila plavati in takrat me spodbujala, da sem se ukvarjala športom. Slučajno pa sem izbrala plavanje in verjetno je tudi na to zelo ponosna. Imaš tudi mogoče kakšno negativno izkušnjo z vodo? To ravno ne, ker na bazenu je tudi težko se poškodovati, kar je na mojo srečo. Ampak edino, kar je, lahko se hitro prehladiš ali pa zboliš, ampak drugače pa na bazenu dokaj varno. Na katere uspehe pa si do sedaj najbolj ponosna? Zelo sem ponosna, da sem bila izbrana za te igre šolarjev v Tajpeju, Nizozemski in letos v Litvi, ker je to v bistvu svetovno prvenstvo za osnovnošolce, 7., 8., 9. razred.
je pa zelo veliko tekmovanje. Tudi pa sem ponosna na 3. mesto na državnem prvenstvu, ki smo ga dosegli z mojimi supervalkami v štafeti. Kam te bo pa pot vodila v prihodnosti? Bo plavanje še vedno tvoja prva izbira? Glede na to, da sem se odločila, da bom v srednjo šolo nadaljevala v gimnaziji in to na športnem oddelku, bom trenirala plavanje vsaj še 4 leta. Za naprej pa se še nisem odločila. Mogoče, če bom imela možnost, bom šla na študij v Ameriko, kjer imaš usklajen trening in šolo. Se vidiš čez 5-10 let na olimpijskih igrah? Jaz mislim, da je vse mogoče in s trudom in delom se vse doseže, pa počasi se daleč pride in če si nekaj želiš, je vse mogoče. Sploh pri plavanju pravijo tudi, da pri plavanju je 5% talenta in 95% trdega dela. Nika, še naprej ti želim veliko uspeha, hkrati pa se ti zahvaljujem, da si nam prikazala in povedala, koliko garanja in odrekanja je pomembno pri tem športu. Z vami sem bila mlada novinarka Ema. Nasvidenje. We come a long, long way together.